Hej, ali iščeš primerno spletno vadbo zase? Ker ti je pomembno, da se dobro počutiš in da imaš veliko energije, ampak ceniš tudi svoj čas. Iščeš vadbo preko spleta, ki bo kvalitetna, strokovno vodena, varna in celostna? Moje ime je Brigita in sem trenerka in motivatorka že več kot 15 let. Verjemi, ogromno različnih treningov je že za mano in pod mojim vodstvom je treniralo že več tisoč zadovoljnih vadečih. In zdaj jaz tebe nekaj vprašam. Kaj, če bi obstajala spletna vadba, ki v enem treningu zaobjame vaje za prožne mišice, sklepe, tudi hrbtenico, vaje za lepo držo, gibljivost, vaje za močno srce, pljuča, vaje za dober imunski sistem in odpornost? Spotoma pa pokuriš še odvečne maščobe. Poleg tega pa do nje dostopaš kjerkoli in kadarkoli, preko računalnika ali pametnega telefona. Bi te taka vadba zanimala? Če je odgovor da, klikni na moder gumb prijava, nekje okrog tega videa ga najdeš, vnesi svoje podatke in se nam pridruži v Ozovi spletni telovadnici. Ja, lahko rečem, da smo družina vitalnih in zadovoljnih ljudi, ki cenimo dobro počutje, kvaliteto življenja in svoj čas. Ne želimo ga zapravljati v prometu, z vožnjo v telovadnico in nazaj, ampak ga raje preživimo drugače, s svojimi bližnjimi na primer. Zato treniramo preko spleta, tam in takrat, ko nam ustreza. V Ozovi spletni telovadnici pa ne treniramo le telesa, ampak tudi um. Poleg več kot 60 različnih vadb, ki si jih izbereš glede na svoje sposobnosti, imaš na voljo več kot 40 različnih meditacij, ki so odlične za urjenje notranjega miru in za bistre in pozitivne misli. Tudi to je pomembno v življenju, kaj ne? Če te zanima, klikni na moder gumb prijava, vpiši svoje podatke in se nam pridruži. Članarina Ozove spletne telovadnice je le 37 evrov na mesec, to je manj kot ena kava na dan. Članarino pa lahko kadarkoli prekineš. Pa še nekaj. Ta vadba ni za vsakega, nikakor ni primerna za vse tiste, ki imajo nešteto izgovorov. Če sodiš med te, to ne bo zate. Če pa si pripravljen dvakrat ali trikrat tedensko 15 do 20 minut časa nameniti sebi, te vabim, da se nam pridružiš. Število mest je omejeno in čez 10 sekund bo konec te priložnosti, zato hitro klikni na moder gumb prijava, vpiši svoje podatke in pridi migat z nami. Ne bo ti žal. In ne pozabi, telo imaš le eno. Poskrbi zanj. Bodi lepo in se vidiva na drugi strani. Čau!